To je vzorec, ki se nenehno ponavlja. Grožnje z velikim napadom na Iran. Potem ZDA stopijo korak nazaj in se vrnejo za pogajalsko mizo. Predsednik Donald Trump pravi, da se bodo v ponedeljek začela pogajanja z Iranom o dogovoru za ponovno odprtje Hormuške ožine. Potem, ko so ga Saudska Arabija, Združeni arabski emirati in Katar pozvali, naj zadrži nove napade. Toda Teheran javno zavrača trditve, da je dogovor blizu, ameriški voditelj pa opozarja, da je vojaška možnost še vedno na mizi. Spet. Hkrati pa Iran z Omanom razpravlja o dogovoru glede Hormuške ožine. Več v tem prispevku Al Julije Papagalove. Velik ameriški napad na Iran je bil pripravljen. Na to so ga, po besedah predsednika Donalda Trumpa, zalivski zavezniki Washingtona prosili, naj ustavi napad. Zato me je prosila Saudska Arabija, Združeni arabski emirati in Katar in Iran. Bili smo pripravljeni ukrepati prav zdaj in prišlo bi do množičnega napada. Trump pravi, da bi bila načrtovana operacija največji napad po drugi svetovni vojni. Toda po pogovoru z voditelji zaliva, zlasti s savdskim prestolonaslednikom Mohamedom bin Salmanom, se je odločil dati diplomaciji še eno priložnost. Zdaj naj bi se pogajanja začela v ponedeljek popoldne. Prvi cilj je ponovno odprtje Hormuške ožine, kjer je Iran med vojno večkrat napadel ali omejil ladijski promet. No, zdaj pa z njimi govorimo v okviru pogajanj. Vendar pa že obstajajo različna poročila o tem, kaj bi lahko vključeval kakršenkoli dogovor. Trump je predlagal, da bi lahko en dogovor obravnaval tako Hormuz kot denuklearizacijo Irana. Islamska republika medtem vztraja, da Hormuz ne bo več deloval tako kot pred vojno in zavrača razpravo o svojem jedrskem programu. Samo poglejte, kako se konča. Pripravljeni smo ukrepati, kadarkoli želimo. Bi raje sklenil dogovor? Ne iščem priložnosti, da bi ubijal ljudi. Za Izrael nenadna sprememba prav tako odpira vprašanja. Izrael naj bi po poročilih sodeloval v napadu, vendar je ZDA sporočil, da če napad ne bo bistveno škodoval iranskemu režimu, ga nima smisla izvesti. Pogovori so morda vojaško akcijo začasno umaknili z dnevnega reda. Toda ker dogovora še ni in ker obstajajo globoke razlike glede Hormuza in iranskega jedrskega programa, grožnja nove zaostritve ostaja. Za več informacij mi je v veselje v studiu pozdraviti generalmajorja v rezervi Eitana Dangarta, nekdanjega vojaškega sekretarja 3 ministrov za obrambo in nekdanjega koordinatorja vladnih dejavnosti na palestinskih ozemljih v izraelski vojski. Naša višja dopisnica z Bližnjega vzhoda Ariel O. Ozoran in varnostni analitik Jonathan Regel. Kakšen panel! Hvala vam, gospodje, cenim, da ste tukaj. Začeti želim strategijo Združenih držav Eitan. Nestanovitne grožnje, izbris civilizacij, preklinjanje in pričanje, napadi so neizbežni, na to pa v zadnjem trenutku umik. Kaj menite o tem? Kako dolgo se lahko to še nadaljuje? V teh okoliščinah to prihajanje in odhajanje, opozarjanje in stanje na visoki, zelo visoki pripravljenosti ter pozivanje državljanov Združenih držav naj zapustijo območje, po mojem mnenju obstaja le ena smer. To pomeni, da si Združene države želijo končati igro. Kaj pomeni rešiti razmere na tem območju? Recimo prevoz med odhodom in prihodom. To pomeni rešiti globalni energetski problem, ki ga je ustvaril Iran. Drugič, Izrael še ni na istem mestu. Začelo se je. Kaj pomeni, da Izrael ni partner pri žal odločitvah Donalda Trumpa? In kakšna je takojšnja reakcija, da so jedrske rakete trenutno daleč in se o njih še ne pogovarjamo? Kakšna je torej moja ocena? Prihajali in odhajali bomo. Na koncu bomo našli neko rešitev. To ne daje močne podpore Združenim državam za prihodnost, ker veliko držav v tej regiji in tudi drugod po svetu opazuje tovrstno politiko. To ne prinaša pozitivnih točk. In Ariel, Iran pravi, da pogovori sploh ne potekajo. Popolnoma zavrača to, kar pravi ameriški predsednik. Vemo pa, da Iran in Omanci govorijo o nekakšnih ukrepih v Hormuški ožini. Kakšne so zadnje informacije? Ja, Iran skuša utrditi svoj nadzor nad Hormuško ožino in se pogaja z Omanom.
Do zdaj ti pogovori nekako stojijo na mestu, ker Oman noče dovoliti Iranu, da bi prevzel popoln nadzor nad ožino. Ima pa dogovor z Združenimi državami. Oman je nekako uvedel to alternativno južno pot, ki bo ladjam, ki želijo prečkati ožino, omogočila, da vstopijo po poti, ki je bližje njegovemu ozemlju. To je nekaj, kar Iran po njegovem mnenju ne more dovoliti. Zakaj? Ker če ladje prečkajo daleč stran od njegovega ozemlja, jih ne more ogrožati. In potem nima učinkovitega nadzora nad ožino. Torej, kar Iran tukaj poskuša doseči, je, da obstaja samo ena pot in ta pot bo potekala ob njegovi obali. Tudi če teh plovil ne napade, grožnja ostaja. Kar se tiče Irana, ne čaka, da bi to izpogajal z Združenimi državami, ampak gre naravnost v Oman. Razlog, da Oman do zdaj tega ni dovolil, je, ker je predsednik Trump grozil, da bo uničil tudi Oman. Zelo verjetno je, da Oman to spremlja in je pripravljen tvegati, ker noče razjeziti Irancev. Nadaljuje svojo politiko popuščanja. Lahko se znajdemo v situaciji, kjer Iran in Oman dosežeta dogovor o popolnem iranskem nadzoru nad ožino, brez kakršnega koli vpletanja ZDA. To bi bilo res osupljivo. In vemo, Jonathan Regel, da je Donald Trump v svoji zadnji objavi na Truth Social dejal, da je iransko vodstvo neverjetno dvolično. Dejal je, da so zaprosili za srečanje in da so bili načrtovani še dodatni pogovori v bližnji prihodnosti, vse to pa spremljamo iz Izraela. Izrael ni neposredno prizadet zaradi hormuške ožine, vendar da vsekakor prizadenajo te ponavljajoče se taktike, ki nakazujejo, da so napadi na iranski režim neizbežni. Potencialno bi lahko bil vpleten tudi Izrael, na to pa bi se vse skupaj vrnilo za pogajalsko mizo, nazaj k tistemu zelo pomankljivemu memorandumu o soglasju. Poskusimo razumeti, kaj se je zgodilo v Izraelu pretekli konec tedna. Začelo se je v petek, ko so se stvari začele zaostrovati in je kazalo, da bi se lahko razmere zaostrile ter vključevale tudi Izrael. Še enkrat, na tisoče Izraelcev je ali odpovedalo ali pa menilo, da je čas, da odpovejo svoje počitnice sredi šolskih poletnih počitnic, ker se spomnijo, da sta bila v prejšnjih dveh primerih Izraelci so ostali ujeti v tujini in se niso mogli vrniti domov. To je ena težava. Celoten sistem zračne obrambe je bil postavljen v najvišjo možno pripravljenost, morda celo z vpoklicem rezervistov. In vsi sistemi so bili dvignjeni na najvišjo stopnjo pripravljenosti. To je nekaj, kar stane denar. Je drago, je stroškovno zahtevno. To prinaša veliko stresa, že tako, po mojem mnenju, preobremenjeni družbi. In potem se v nedeljo zjutraj zbudijo in ugotovijo, no, v redu, tokrat ne. Morda čez teden dni, morda čez 2 tedna bomo videli, kaj se bo zgodilo, kot pravi predsednik. Tako je, zelo stresno. Izrael morda ni neposredno vpleten, vendar je neposredno prizadet. In vse ocene tokrat so bile, da bo Izrael na takšen ali drugačen način sodeloval v tej kampanji. To nihanje terja velik davek. Če primerjamo izraelsko prebivalstvo z ameriškim, potem seveda v Združenih državah obstaja določen učinek, ko vidijo, da njihov predsednik enkrat reče da, potem ne, potem spet da, potem spet ne. Učinek tukaj je takojšen. Ljudje preprosto odpovedujejo načrte, ne vedo, kaj naj storijo. In iskreno mislim, da se to ne bo spremenilo v prihodnjih mesecih, vsaj do vmesnih volitev. In spomnimo se še nečesa drugega. Približno teden dni pred vmesnimi volitvami bodo tukaj volitve, tako da bomo videli, kaj se bo zgodilo. Veliko zanimivih rokov, tako v Združenih državah, kot tudi v Izraelu. Gospodje, ostanite z nami, zdaj imamo še veliko za razpravljati. Želim vključiti še eno osebo. Vesela sem, da lahko pozdravim Erika Mandela, ustanovitelja in direktorja Middle East Political Information Network ter višjega urednika za varnost pri Jerusalem Report. Zdaj se nam pridružuje iz Floride. Najlepša hvala za vaš čas. Mnogi v tej regiji so bili osupli nad najnovejšimi dogodki. Tukaj v studiu smo razpravljali, da so bili vojaški ukrepi neizbežni, dokler očitno Saudska Arabija ni poklicala. Katar in Združeni arabski emirati prav tako in Iran je prav tako izrazil svoje nasprotovanje.
In Donald Trump je prisluhnil. Kakšno je vaše mnenje na prvi pogled? Ali se je vse skupaj res tako odvilo? Torej, najprej najlepša hvala, da sem lahko tukaj in da ste me povabili. Včasih se zdi, kot da smo vsi igralci v tej iranski različici filma Neskončni dan, kjer predsednik skoraj vsak dan prehaja od diplomacije do groženj z zaostrovanjem. IRGC verjame, da si predsednik obupno želi diplomatskega dogovora. Tako je današnja popoldanska razprava diplomatska pobuda, ki ni neposredna med Iranom in Združenimi državami, prepakiran memorandum o soglasju. Razlika pa je v tem, da, kot verjamem, Katarci Trumpu svetujejo, naj sprejme dogovor, ki je bližje iranski razlagi memoranduma o soglasju glede Hormuza. In potem lahko predsednik to razglasi za zmago. Tako je zapisano v članku katarske Al Jazeere, ki je pod njihovim nadzorom. V članku je pisalo, da bi morale ZDA dovoliti, da člen 5 iz memoranduma o soglasju zaživi, pri čemer bi Oman in Iran odločala o nadzoru nad Hormuzom. Prav tako je bilo zapisano, naj pozabijo na jedrski sporazum. To je najboljše, kar lahko Američani trenutno dosežejo. Ko predsednik Trump grozi z zaostrovanjem, režim verjame, da bo dejansko umiril razmere, ker je to počel vsakič doslej. Tako je v petek dejal, citiram: "Veste, na neki točki bodo rekli, da tega preprosto ne morejo več prenašati. Ne verjamem, da Iranci tako razmišljajo. Iran ima preprosto politiko. Njihova strategija je zvišanje cen nafte, vključiti ameriške vojake, ko pride do vojaškega posredovanja, in razširiti cilje v zalivu, da bi ustrahovali zalivske države. In računajo na predsednika, da ne bo grozil s tistim, česar se IRGC najbolj goji, kar je podpora iranski opoziciji. Odprtje hormuške ožine s silo in uveljavljanje gospodarskega besa. In edini način za to je, da ameriškemu narodu povemo, kaj se v resnici dogaja, in jim povemo, da smo dejansko odprli hormuško ožino za 8 let v 80 letih. Ni bilo lepo, ampak uspelo nam je, ko smo takrat spremljali kuvajtske tankerje. In to bi Irancem odvzelo njihov največji vzvod moči. Samo ne vem, če ima moja država resnično strateški načrt, kaj storiti. No, ko govorimo o strateških načrtih za prihodnost, me zelo zanima vaše mnenje o teh poročilih o alternativnih strategijah. CNN poroča, da CENTCOM išče ustvarjalne ali nekonvencionalne načine za kaznovanje Irana. Kaj menite o tem prizadevanju, o tem e-poštnem sporočilu v slogu množičnega zbiranja idej? Obveščevalni časnik v CENTCOMu naj bi to e-pošto poslal veliki skupini vojaških analitikov. Zagotovo gre za razmišljanje izven okvirjev, če lahko tako rečem. Veste, upam, da to ne deluje obupano. Slišal sem, da tako CENTCOM kot tudi Izraelci niso niti izvedeli, da je predsednik odpovedal napade, dokler niso prebrali njegove objave na Truth Social. Torej, dati takšno navodilo CENTCOMu se ne zdi ravno v njihovi domeni. Oni se ukvarjajo z vojaškimi zaostrovanji ter strateškimi in taktičnimi prednostmi. Tako da upam, da se dogajajo stvari, za katere ne vemo, in da se za kulisami odvija še kaj več. Ampak spet, če ne boste odprli hormuške ožine, če ne boste pomagali iranskemu ljudstvu, če ne boste zaostrili sankcij in zapreti poti, po katerih lahko Iranci izvažajo nafto in omogočajo druge prevoze prek Kaspijskega morja in podobno, to se lahko vleče zelo dolgo. In Iran se počuti zelo samozavestno, ker meni, da je čas na njegovi strani. Zagotovo se zdi, da so si pridobili še več časa. Iranci so v tem res zelo dobri. Erik Mendel, v živo s Floride, vedno cenimo vaše vpoglede. Najlepša hvala, da ste bili z nami v oddaji.